Lepo pozdravljeni v tokratni Sladki akademiji. Pust je pred vrati in danes ne bomo pekli oziroma cvrli krofov. Danes bomo naredili tele fantastične, krhke, flancate. Jaz jih obožujem že od otroštva. Upam, da jih tudi vi. Dajmo pogledati, kako se jih naredi. A ja, nekaj sem še pozabil. Limonino omak bomo naredili tako čist hitro. Saj vem, flancati so kar sami po sebi dobri, ampak če ga takole, dajte, namočite v limonino omako. To je pa res božansko. Zdaj pa gremo kar to narediti. V skledo mešalnika stresemo moko, dodamo še nekaj soli ter 2 zavoja vaniljevega sladkorja. Vzamemo jajca, ki smo jih segreli na sobno temperaturo, ter jih ločimo na beljake in rumenjake. Potrebovali bomo 4 rumenjake. Ko imamo rumenjake pripravljene, tudi te stresemo v skledo mešalnika. V skledo mešalnika dodamo še 80 gramov kisle smetane. Naj tukaj omenim, da je fino, da so vse sestavine na sobni temperaturi in maslo, ki ga bomo dodali naslednjega, mora biti zmehčano. Masla bomo dodali pa 30 gramov. Skoraj vse sestavine so že notri, tradicionalno pa v testo za krhke flancate dodamo tudi nekaj žganja, ki bo pomagalo k temu, da bodo flancati potem manj mastni in pa tudi seveda bolj aromatični. Tukaj lahko dodamo rum ali pa grapo ali pa kakšno drugo žganje, ko sem že omenil grapo, to je moja najljubša izbira. To je v bistvu trpinovc, če slučajno ne poznate, in tega bomo dodali 0,3 decilitra. Vino bomo pa spustili. Nekateri ga dajo, lahko ga tudi date, če želite, ampak tale recept deluje super tudi brez vina. 0,3 grape. Ups, nekaj sem pozabil, in sicer lupinico limone in lupinico pomaranče dodamo še noter, obojega po 1 žličko. Dodamo še limonino ter pomarančno lupinico, oboje predhodno dobro operemo in uporabimo bio limone ter pomaranče. Takole, zdaj smo pa dali res vse arome notri. Tole testo gnetemo nekje 3-4 minute, toliko časa, da začne testo postajati gladko na površini in da se ne lepi več oziroma da odstopa od sten posode mešalnika. Po nekaj minutah gnetenja bo testo izgledalo takšnole, gladko in lepo se bo odstranilo od stranic posode. Kako to dobro diši. Poglejte, če vidite, testo je precej gladko in se mi tudi ne prijema dlani. Zdaj pa tole oblikujemo, takole eno kepico, damo na folijo in ga pokrijemo, zavijemo, pustimo stati na sobni temperaturi, da se spočije gluten in vse skupaj nekje pol ure, dobre pol ure. Če vam bi rekel, konsistenco testa je mogoče podobna kot rezančevo testo ali pa če delate kakšne testenine. Vmes, ko pa tole počiva, pa pripravimo limonino omako. Limone dobro ožamemo ter jih precedimo skozi cedilo tako, da ne bomo dobili pulpe v limonini omaki. Limonino kremo bomo naredili tako, da segrejemo čisto malce, kakšen deci vode v posodi, loncu, damo gor še eno skledo in zdaj bomo noter dali 2 jajci, sladkor in limonin sok in to potem na zmernem, nizkem zmernem ognju kuhamo in ves čas tepamo z metlico, približno 10 minut oziroma toliko časa, da se krema zgosti, oziroma, če imate termometer, lahko pa probate meriti temperaturo, tam okoli 70 stopinj bo zadostovala za kremo.
Ko imamo jajca nad vodno kopeljo, dodamo še sladkor in pričnemo stepati z metlico. Najprej stepamo toliko časa, da se sladkor v celoti raztopi. Nato dodamo limonin sok in naprej stepamo. Ogenj imamo pa ves čas na nižjem srednjem ognju, tako da nam ne brbota preveč ob straneh posode. Takole približno 8 minut mešanja je bilo potrebnega, da smo dobili konsistenco omake. Najlažje pa preverimo z žlico. Hrbtno stran takole namočimo in ko bo pustila sled za seboj, je pripravljena. Zdaj dodamo pa še vaniljo in pa maslo. Čisto na koncu prilijemo še aromo vanilje, jo premešamo in vmešamo še zmehčano maslo. Tudi to premešamo z metlico, le toliko, da se nam poveže. Zdaj pa tole prilijemo v drugo posodo, pokrijemo s folijo za živila in ohladimo. Kremo imamo zdaj pripravljeno, olje zelo počasi grejemo na štedilniku, zdaj pa tole maso razpolovimo, da bomo lažje delali z njo, se pravi govorimo o testu, in potem tole razvaljamo nekje na 2 mm debeline. V bistvu mora biti čim tanjše, toliko, da se že skoraj skozi vidi. Rezali bomo pa flancate čisto poljubno, kakor vam paše. Jaz imam najrajši 8x4 cm cirka, takle pravokotniček, da se pol fino zavijajo, pa da so fajn hrustljavi. Testo razvaljamo v pravokotnik na debelino parih milimetrov. Tukaj želimo res tanko plast testa. Ponavadi je tako na tanko razvaljeno, da se vidi že skozi. Zdaj pa obrežemo testo in si izrežemo obliko flancatov. Torej, jaz jih bom rezal na dimenzijo približno 8x4 cm. Ni vam treba do milimetra natančno, ampak približno, tako da se bodo podoben čas cvrli, ko jih bomo dali v olje. Ko imamo pravokotnike takole izrezane, na sredini naredimo še zarezo. Pazimo le, da ne zarežemo do robov. Zgornjo plast flancatov sedaj takole spodvihamo skozi zarezo, da dobimo takole vijugasto testo. Pri flancatih v bistvu sploh ni pomembno, čisto točno kakšne oblike so. Jaz imam rad takole malo zavite, tako da je čim bolj hrustljavo, ampak lahko jih pa spečemo tudi kar takšne, kot so, poglejte. Če vzamemo tale žepek, pa ga noter vržemo v olje, bo ful lep flancat. In jaz bom spekel danes, oziroma ocvrl danes, malo različnih oblik, tako da se lahko poigramo z njim. Takole, gre skozi in potem ga malo poravnamo, da je tako zavihan in položimo. Vmes pa počakamo, da se olje segreje. Olje je sedaj dobro segreto, nekje na 160 do 170 stopinj Celzija, sedaj pa notri damo flancate. Na vsaki strani jih cvremo približno 1 minuto, pazimo, da flancati le nekoliko porjavijo, nekoliko se obarvajo, ne smejo pa biti preveč rjavi. Tole sedaj prestavimo na papirnato brisačo, da popivnamo odvečno maščobo. Vmes pa ocvremo še ostale flancate. Pri cvrtju bodite pozorni le toliko, da boste pokrili testo, ko ga ne uporabljate, saj se ta lahko hitro izsuši. Cela runda je že naflancana in ocvrta, ampak nekaj vam moram pokazati. Glejte, kakšni mehurčki se tle naredijo na površini. To želimo pri flancatih. To pomeni, da odstopijo in da imamo res dve tanki in hrustljavi plasti ocvrtega, fino začinjenega testa. Jo se je težko zadržati, torej ne bom. Bom kasneje s cukrčkom, je treba še posuditi. Čisto na koncu, seveda flancate še posujemo s sladkorjem, tik preden jih postrežemo, pa mora biti hladni že, ne? Sladkor v prahu, jaz jih dam kar takole v večjo skledo, malo več sladkorja in pol tole potresem, premešam. Tako, da se res enakomerno posuje s cukrčkom. Tada! Ja, kako so luštni tile flancati, upam, da vam bodo uspeli, da jih boste zmazali celo skledo in seveda fino postovali. Dober tek!